Gledalke in gledalci, dobrodošli, tokrat se vam oglašamo iz občine Črenšovci, kjer se bomo nocoj pogovarjali s tukajšnjim županom. Z nami je Anton Trnar. Prijeten pozdrav in dobrodošli. Hvala, tudi vam pozdrav. Ko so se ob koncu lanskega leta pogovarjala na tem mestu, ste mi dejali, da bi bilo seveda boljše, če bi dobili več sredstev na občana. Vemo, povprečnina se je v minulih letih zmanjševala. Vas ta čevelj o finančnem govoriva še vedno žuli? Da, ta čevelj žuli. Ne žuli samo nas, naše občine, žuli praktično vse slovenske občine. Gre za tako imenovano povprečnino oziroma na koncu izračunano primerno porabo na prebivalca, ki se je sicer v tem letu napram prejšnjemu simbolično dvignila za približno 5 evrov, ampak je to realno še vedno daleč od časov, ki so bili recimo pred 5-7 leti, ko je pa bila ta povprečnina bistveno višja in so mnoge občine, vključno z našo občino, lažje dihale, si zagotavljale v okviru tega osnovnega financiranja tudi neke možnosti za sofinancerske deleže, s katerimi pa je bilo nujno akceptirati oziroma sodelovati pri številnih razpisih, ki so bili takrat za občine na nivoju ministrstev zelo ugodni in vsakdo, ki je bil količkaj podjetjem, je lahko v prejšnji finančni perspektivi na lokalnem območju pridobil pomembne denarna sredstva za izvajanje številnih investicij. Velja tudi za nas. Zdaj pa je seveda situacija nekoliko drugačna, oziroma bistveno drugačna. Pa se kaj oglašate v Ljubljano? Vas slišijo? Gre za, zdaj lahko ugotavljam takole, za preprostim stavkom. Klic vpijočega v puščavi, dejansko se takole počutimo župani in pa predstavništva občin Slovenije, recimo SOS, skupnost občin, ZOS, združenje občin, na vseh mogočih ravneh so si prizadevali in si še prizadevajo za izboljšanje finančnega položaja občin, vendar vlada tu izvaja izredno politiko trde roke, ne prisluhne občinam, kakšni so razlogi za to, so lahko realno ocenljivi v dveh variantah. Da sredstev ni, oziroma da sredstva prerasporejajo v druge namene, indirektno to pomeni slabiti položaj lokalnih skupnosti, občin, še posebej na podeželskem območju, te so še posebej prizadete. Govorim o tako imenovanih malih slovenskih občinah med 212. In imam občutek, da politika gre v smer, spravi jih na kolena, sezuji jih, po domače povedano, in potem bodo razmišljali o nekem drugem scenariju, o scenariju recimo nekih združitev, o scenariju ukinjanja lokalne skupnosti, vendar je to še vedno daleč, daleč pred nami. Pa mislite, da dejansko želijo iti tako daleč, da finančno želijo oslabiti te majhne pomurske občine in seveda tudi ostale slovenske majhne občine in vas bodo potem nekako priključili večjim občinam, da vse skupaj pravzaprav pripravljajo teren? Jaz osebno si tako ta scenarij razlagam. Ta scenarij ni javno predstavljen, ampak se da tudi brati pa ugotavljati, kaj med vrsticami. In če preberem neko stvar med vrsticami, si ta scenarij točno takole razlagam, kot sem ga povedal. In na zadnji seji sveta regije so bili prisotni tudi predstavniki ministrstva. Kakšne prošnje ste naslavljali na njih? Na nivoju sveta regije je bil potrjen tako imenovani regijski regionalni razvojni program. Na nivoju sveta regije so bili določeni prioritetni razvojni projekti v tej finančni perspektivi. Smo se Prekmurci oziroma Pomurci kar dobro zmenili med sabo ob ugotavljanju dejstev, da ni možno vsega sfinancirati. Opredelili smo 3 prioritetne projekte in seveda za te 3 prioritetne projekte smo pričakovali, da se bo na drugi strani zadeva pokrila vsaj z nekim finančnim virom. In kaj smo pričakovali na sestanku oziroma na svetu regije?
da je strani predstavnikov ministrstev, vladnih agencij, vladnih uradov, to, da nam povedo, da so zagotovljena sredstva recimo za izvajanje projekta biosferno območje ob reki Muri, ali da so zagotovljena sredstva za izgradnjo druge faze vodovoda na Goričkem. Žal tega nihče ni eksaktno potrdil. Ugotovili smo samo eno dejstvo, da je v nekem recimo dvoletnem obdobju možno recimo črpati za območje regije kakih 3 milijone evrov. To je drobižek, da drugih virov praktično ni. Ali se bo operativni program na nivoju vlade, ki je bil sprejet in je govoril praktično v tej smeri, da se bodo neka sredstva delila na tako imenovano vzhodno po zahodno kohezijsko regijo, pa to še po nekih prioritetnih projektih spremenil, je še vedno odprto vprašanje. Za mene niti ne je toliko odprto vprašanje reakcije Bruslja, ampak bom pravil politične in drugačne volje na nivoju države, ki bi morala predlog sprememb tega programa posredovati verjetno na neki drugi inštančni organ, in če se bo to zgodilo, potem je neko malo upanje. In zdaj v ozadju obljub, kajti edino, kar se je obljubilo na svetu regije, je bil ta poskus spremembe operativnega programa v tej evropski finančni perspektivi. Ali se bomo tega učakali ali ne, to je zdaj odprto vprašanje. Dejstvo je, da mlini mele je počasi, da je sprememba nekega programa, ki si ga najavil tam nekje v gospodovem letu pred kakimi 3-4 leti, verjetno mukotrpen posel, to so dejstva. Kaj se bo izcimilo iz tega, v tem trenutku ne vem. Vem pa eno, da v tem trenutku lokalne skupnosti praktično nimajo na voljo nobenega zunanjega finančnega inštrumenta ali finančne podpore, da bi lahko realno izvajale nekoliko večje občinske, s tem pa tudi regionalne projekte. Pa to naj velja še za vedno potrebne investicije v okoljsko infrastrukturo, v investicije za ohranjanje naravne in kulturne krajine, konec konce tudi za investiranje v tako imenovano socialno sfero. Ampak kje vendarle iskati ta optimizem? Ne smemo preveč zapasti v ta kalup pesimizma. Iskati moramo rešitve. Ne? Tudi naš predsednik vlade pravi, da ne smemo preveč tarnati. So kje na vidiku te rešitve? Da, no, potrebno je vseeno pri določenih zahtevah vztrajati še naprej. Zahteve tudi argumentirano predstavljati v odnosu do potencialnega sofinancerja. Mogoče na ta način tudi pride do nekih sprememb, ampak občine, govorim tudi o naši lokalni skupnosti, seveda v tem trenutku nima smisla, da obupuješ, kaj ti ostane. Ostane na eni strani, da skušaš maksimalno racionalno rabiti sredstva za tako imenovano tekočo porabo, ki je žal predpisana, obseg nalog se širi, in iz ostankov proračuna potem tudi nekaj najbolj nujnega zinvestirati ali pa investirati, ob predpostavki, da seveda, ker je zunanji denarni vir je še na razpolago, mogoče v nekaterih okoljih, recimo v našem, še neko zadolževanje, ki ga nismo izkoristili v preteklem obdobju, ali pa se spraviti na realna tla in dejansko potrošiti tisto, kar imaš, v malhi ali pa v občinskem proračunu za prioritetne naloge ali pa za prioritetne projekte, ki pa realno gledano takole na območju naše lokalne skupnosti ni tu več v ospredju nekih velikih megalomanskih projektov vrednih nekaj milijončkov evrov, ampak so to bolj male stvari, če govorimo o neki javni infrastrukturi, bodi si za zagotavljanje nekega družbenega standarda ali pa komunalnega standarda, je pa vseeno potrebno še nekaj postoriti.
Župani pomorskih občin ste bili v zadnjih tednih precej v medijih zaradi morebitnega nakupa drugega medija, govorijo seveda o radiju Murski val. Kakšno je vaše stališče o vsem tem dogajanju in morebitnem nakupu Murskega vala strani pomorskih občin, seveda preko podjetja Cerop? Ker sem imel pač avtonomno možnost, da na seji sveta ustanoviteljev tudi podprem nakup Murskega vala, sem to storil zaradi tega, ker sem praktično imel informacije o tem, da so stvari na nivoju velikih igralcev v pomorskem prostoru dogovorjene. Seveda ima vsaka občina na svetu regije svoj glas, procentualno se šteje. In tam je bil izglasovan v veliki meri konsenzualni sklep, mislim, da sta bili dve ali tri občine proti, da gre Cerop v odkup Murskega vala pod določenimi pogoji. In vsa stvar je bila zjutraj medijsko izredno močno poudarjena. Spomnim se recimo Financ, ki so prišle zjutraj ob 7. uri na mizo, ne, ker je že bil relativno veliki bombastični naslov in potem se je začela, bom pravo takole, kar ostra medijska, ne bom nekaj ugonja, ampak oster medijski odziv, zakaj, kako, na kakšen način, ali je to potrebno. In stvar se je potem hitro v nekaterih okoljih spremenila. Zahteval se je demant ali pa umik sklepa, ki je bil sprejet na svetu ustanoviteljev. Zgodba teče še naprej. Vemo, kakšno je bilo kasnejše stališče mestne občine Murska Sobota, kako je to stališče bilo prezentirano tudi ostalim lokalnim skupnostim. V glavnem dejstvu je to, da je bil sklep sprejet in po mojem vedenju je ta sklep še vedno veljaven. Ali se bo uresničil, pa je seveda drugo vprašanje. Po mojih občutkih, ki jih imam v tem trenutku, ne. Mislim, da bo zadeva prej končana in da bo medij verjetno lastniško prišel pod koga drugega. Verjetno se še v tem trenutku ne ve, kdo je to, ampak takšen občutek imam. Greva naprej na občino Črenšovci in na njen proračun za leto 2017, ki je bil seveda že sprejet. Kako je sestavljan, katerim področjem ste dali prednost, če ga malce razdelava? Pa čisto na kratko bom predstavil proračun. 2,9 milijona evrov na prihodkovni strani, 2,9 milijona evrov na odhodkovni strani, od tega 2,1 milijona za tako imenovano tekočo porabo. Financiranje vseh z zakonom predpisanih nalog, ki jih občina mora financirati. Od uprave materialnih stroškov, sociale, šolstva, otroškega varstva, kulture, športa, zdravstvenega varstva in tako naprej in tako naprej. Bom pravo tekočih vzdrževanj, ki so relativno veliki problem, če imaš tako in tako infrastrukturo. Govorimo o poteh, govorimo o objektih in tako naprej in tako naprej. In ostaja na koncu 800 tisoč evrov za izvajanje investicij. Relativno malo, kajti v preteklosti smo igrali igro z milijonskimi investicijami. To pa je relativno malo, vendar kljub temu, kar en del kolača se je vseeno, bom pravo, uspel usmeriti v investicije. Med temi bom omenil tiste, ki so ključne. Izgradnja pločnika v Trnju, približno 300 tisoč evrov zagotovljenih sredstev za izgradnjo pločnika. Potem je energetska sanacija dveh objektov, Kleklovega doma in pa vrtca na Bistrici, kar je še v, recimo v tem trenutku nekoliko oddaljeno. Kandidatura je bila vložena na razpis Ministrstva za energetsko sanacijo.
Od januarja do marca se je zgodilo to, da se je vloga morala v nekaterih segmentih dopolnjevati oziroma objasnjevati. Pričakujem, da bo mogoče zadeva rešena tja do junija meseca. Ne. Če bo rešeno pozitivno, potem bomo te projekte v letošnjem letu izvajali, čeprav nam časovno ostaja relativno malo časa. Bomo videli. Če ne, potem bomo sredstva preusmerili še v druge odprte projekte ali pa bom pravo zagotavljeno na neki način drugih potreb po območju celotne občine. Šlo bo za manjše stvari, ne za velike. Konkretno za energetsko sanacijo predvideno v proračunu cirka 380 tisoč evrov. Tretja pomembna stvar je zagotavljanje sredstva za izvajanje nalog z področja zaščite reševanja požarne varnosti. To je nakup gasilske cisterne za potrebe osrednje enote v Črenšovcih. Letos zagotavljamo v proračunu 103 tisoč, lani smo zagotovili isti znesek, s tem tudi nekako pokrivamo 90% delež pri nabavi tega osnovnega sredstva za izvajanje nalog z področja zaščite reševanja in gasilstva. Ostalo pa je drobiž in iz tega drobiža nekaj za projektno dokumentacijo, ki se pripravlja za različne projekte, nekaj malega za investicijske posege, ki so potrebni na javni komunalni infrastrukturi, potem pa še kakšen tisočak levo pa desno in je zadeva končana. Greva na aktualne razpise. Trenutno je najbolj aktualen oziroma zelo aktualen tisti, ki je namenjen vsem, ki v občini izstopajo z dosežki. Razpisali ste namreč nagrado občine Črenšovci. Pa da, gre za stvari, ki so povezane z prireditvami okrog 8. občinskega praznika, ki bo v začetku maja, 12. 13. maj. Vsako leto po občinskem prazniku, v skladu s pravilnikom, ki ga imamo sprejetega, tudi pozovemo prijavitelje različnih področjih, da predlagajo potencialne nagrajence, ki so si zaslužili z delom v preteklosti, posebno priznanje občine in to je nagrada občine Črenšovci. To je najvišje priznanje, ki ga podeljuje občinski svet. Dobitnik nagrade bo ena oseba, se pravi, ali bo to pravni, fizični subjekt, ne vemo še v tem trenutku. Razpis je odprt, odprt bo še približno tja do polovice aprila, potem pa bo sprejeta odločitev o podelitvi nagrade. Nagrajenec bo prejel nagrado na osrednji občinski slovesnosti, ki bo potekala v mesecu maju. Kaj vse se bo tam dogajalo? Kot običajno, ne, programi se pripravljajo, vemo, da bo program dvodnevni, to je 12. in 13. maj, to je drugi vikend v mesecu maju. Prizorišče osrednjih dogajanj bo Gornja Bistrica, nekaj malega bomo tam recimo slovesno predali v uporabo, ala pločnik, ala razsvetljava na športno-rekreacijskem centru Jame. Opravili na nek način slavnostno sejo, podelili nagrade udeležencem literarnega, likovnega in fotografskega natečaja. Pripravili v soboto kup aktivnosti okrog pohod, recimo pohod za Murski cvet, to je tradicionalna preditev pohodniki, je prisotno športno popovdne, potem nekaj z področja domače kulinarike, predstavitev društev vasi, združen, na stojnicah praktično celodnevno in potem osrednja preditev, na katero pride kar dosti ljudi iz cele občine. In ta preditev, ki je sicer vsebinsko naravnana, se pravi v obliki kulturnega programa na osrednji dogodek, to je občinski praznik, kasneje potem preraste v eno prijetno družabno srečanje ljudi z območja naše občine. Veliko se bodo vaše občanke in občani družili tudi ob vsem dogajanju, ki ga bo prinesel 1. maj in prazniki takrat. Da, 1. maj je pred občinskim praznikom oziroma prireditve ob 1. maju, tako jih lahko poimenujemo. Začnejo se praktično že 27. aprila, prvim državnim praznikom in se potem vlečejo tja do 1. maja. Običajno so to krajevna srečanja,
kresovanja, druženja, športne aktivnosti, pohodi, kolesarjenja, srečanja upokojencev na regijski ravni. Velja poudariti, da ga tradicionalno prirejajo na Gornji Bistrici že nekaj let. Letos bo prav gotovo številka udeležencev, saj po informacijah, ki jih imam v tem trenutku, okrog 300. To ni mala številka oziroma malo število. Potem pa bodo seveda aktivnosti se nadaljevale tekom maja, torej preko občinskega praznika. Vse tja v juni mesec, v poletne obdobje, ker pa je potem kulminacija različnih drugih prireditev. Srečan, družen, tako recimo moram omeniti v začetku meseca junija, vse slovensko srečanje vojnih veteranov, osvoboditvene vojne. Prav tu v Črenšovci smo kar na neki način počaščeni, pridejo praktično pripadniki veteranskih struktur iz cele Slovenije in to bo po nekih ocenah okrog 600 ljudi v Črenšovcih na osrednjem prireditvenem prostoru v športnem parku. To je za eno tako majhno občino velik dogodek. Pa mislim, da ja. Imamo pa na razpolago za organizacijo takih prireditev pomembne atribute. Govorimo o prostoru, prireditvenem prostoru, kajti logistično ni možno kar tako spraviti, ne vem, nekaj 10 ali pa 15 ali pa 20 avtobusov na neko območje ali pa toliko in toliko avtomobilov. Torej, prostor je zagotovljen, konkretna infrastruktura v tem prostoru prav tako, tako da je to nekaj, kar je prednost mogoče v primerjavi s katerim drugim okoljem, ki si dogajanja, bom prav takole na podeželski ravni v takem obsegu ne more privoščiti. Nasploh lahko pohvaliva društveno dogajanje v vaši občini, zelo, zelo aktivni so posamezniki v teh društvih, od kulturnih pa vse do športnih. Prav gotovo, ne? To je že tradicionalno zelo močna aktivnost tako imenovane civilne sfere, ljudi, ki so v različnih društvih, nekateri se tudi v teh društvih podvajajo, seveda, kot ste omenili, od športnikov do kulturnikov, do gasilcev in tako naprej, prireditev, kar celi kup in praktično so vsi vikendi polni, toliko pa si nekako dogovorimo, že bom pravo v tem zimsko zgodnje pomladanskem obdobju, da se neki termini prireditev ne pokrivajo, prireditve pa praktično iz vikenda vikend se nadaljujejo vse tja do recimo polovice septembra. Gospod Trnar, ob koncu še zaključne misli vašim občankam in občanom. Pomlad je tukaj, kaj bi jim sporočili? Pa, prišla je lepo pomlad, verjetno malo prezgodaj, ampak je tu. Pomlad je vedno čas upanja, prebuja se narava, prebuja se verjetno tudi človek z delom, z razmišljanjem, z entuzijazmom. Ljudem želim samo to, ne, da bi ta svoj entuzijazem izkoristili sebi in skupnosti vprit. Gospod Trnar, želim vam, da se vam seveda vse te želje in misli, ki ste jih izrekli, čim bolj uresničijo. Vam pa vse dobro pri vašem delu, tudi v prihodnje. Hvala lepa, tudi vam. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, toliko o aktualnem dogajanju o občini Črenšovci. Hvala, da ste bili z nami in nasvidenje do naslednjič.